Radujmo se svoje slave in zahvaljujmo se Bogu, ki nas je poklical v nebeško kraljestvo. Aleluja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha bodi vedno z vami vsemi in s tvojim duhom. Dragi bratje in sestre v Kristusu, obhajamo drugo nedeljo v velikonočnem času, belo nedeljo, nedeljo Božjega usmiljenja. Bela nedelja je bela zato, ker smo kot kristjani dobili belo oblačilo in prvi kristjani so na belo nedeljo tisto belo krstno oblačilo slekli in jih jo dali na častno mesto. V tej belem oblačilu so bili običajno pokopani. Mi smo pa pri krstu prejeli tudi belo oblačilo in duhovnik nam je ga izročil in pri tem dejal, da naj ga prinesemo tudi brez madežnega v večno življenje. Danes je nedelja Božjega usmiljenja in priti pred Boga brez madežen pomeni doživeti Božje usmiljenje, koristiti Božje usmiljenje, biti deležen Božjega usmiljenja. In vsakdo, ki se poniža pred Gospodom in mu iskreno zaupajoč v njegovo usmiljeno dobroto, izpove svoje grehe, mu Bog odpusti in mu da priložnost in mu daje večnost. Zato tudi mi obudimo kesanje nad vsemi storjenimi grehi in Gospoda prosimo odpuščanja. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se, Gospod, usmili se. Kristus, usmili se, Kristus, usmili se. Gospod, usmili se, Gospod, usmili se. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te, zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave, Gospod Bog, nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni. Gospod, edinorojeni sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, sin očetov. Ti odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Ti odjemlješ grehe sveta, sprejmi našo prošnjo. Ti sediš na desnici očetovi, usmili se nas. Zakaj edino ti si sveti, edino ti, Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, svetim duhom, v slavi Boga Očeta. Amen. Molimo. Usmiljeni Bog, v velikonočnih praznikih poživljaš vero svojega ljudstva. Pomnoži v nas svojo milost, da bomo vsi vedno bolj spoznavali, s kakšnim krstom smo bili očiščeni, v kakšnem duhu prerojeni in s kako dragoceno krvjo odrešeni. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz apostolskih del. Bratje so bili stanovitni v nauku apostolov in v bratskem občestvu, v lomljenju kruha in v molitvah. Vse pa je v duši navdajal strah,
ker se je po apostolih dogajalo veliko čudežev in znamenj. Vsi verniki so se družili med seboj in imeli vse skupno. Prodajali so premoženje in imetje, ter ga od tega delili vsem, kolikor je kdo potreboval. Dan za dnem so se nadušno in vztrajno zbirali v templju, lomili kruh po domovih ter uživali hrano z veselim in preprostim srcem. Hvalili so Boga in vsi ljudje so jih imeli radi. Gospod pa jim je vsak dan pridruževal take, ki so našli odrešenje. To je Božja beseda. Bogu hvala. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Naj vendar reče Izrael, vekomaj traja njegova dobrota. Naj vendar reče Aronova hiša, vekomaj traja njegova dobrota. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Naj vendar rečejo tisti, ki se bojijo Gospoda, vekomaj traja njegova dobrota. Vsi so se vame zaganjali, da bi me pobili, a Gospod mi je pomagal. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Gospod je moja moč in moja pesem, bil je moja rešitev. To je klic veselja in rešitve na zboru pravičnih. Gospodova desnica je mogočno delovala. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Kamen, ki so ga zidari zavrgli, je postal vogelni kamen. To je Gospodovo delo, v naših očeh je čudovito. To je dan, ki ga je Gospod naredil, radujmo se in veselimo se ga. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Berilo iz prvega pisma apostola Petra. Slavljen Bog in Oče našega Gospoda Jezusa Kristusa, v svojem velikem usmiljenju nas je z ustajenjem Jezusa Kristusa od mrtvih prerodil za živo upanje, za neraspadljivo, neomadeževano in nevmedljivo dediščino, ki je v nebesih shranjena za vas, katere Božja moč je po veri varuje, da boste dosegli odrešenje, ki čaka, da se razodene v poslednjem času. Bodite tega veseli, čeprav morate zdaj nekaj časa trpeti v raznih preizkušnjah. Tako bo preizkušenost vaše vere veljala več kakor zlato, ki je minljivo, pa se v ognju preizkuša. To vam bo v hvalo, slavo in čast, ko se bo razodel Jezus Kristus. Njega ljubite, čeprav ga niste videli. Verujte vanj, čeprav ga zdaj ne vidite. Veselite se v neizrekljivem in poveličanem veselju, ko ste dosegli namen svoje vere, namreč odrešenje duš. Božja beseda. Bogu hvala. Aleluja, aleluja, aleluja. Ker si me videl, Tomaž, veruješ, blagor tistim, ki niso videli, pa so verovali. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospod z vami in s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slava tebi, Gospod. Pod noč tistega dne, prvega v tednu, ko so bila vrata tam, kjer so se učenci zadrževali in strahu pred judi zaklenjena, je prišel Jezus, stopil med njim in rekel, mir vam bodi. In ko je to rekel, jim je pokazal roke in stran. Učenci so se razveselili, ko so videli Gospoda. Teda jim je Jezus spet rekel, mir vam bodi. Kakor je mene poslal Oče, tudi jaz pošiljam vas. In ko je to izrekel, je dihnil vanje in jim dejal, prejmite svetega duha, katerim grehe odpustite, so jim odpuščeni,
kateri jim zadržite, so jim zadržani. Tomaža, enega izmed dvanajsterih, ki se imel dvojček, pa ni bilo med njimi, ko je prišel Jezus. Drugi učenci so mu torej pripovedovali, Gospoda smo videli. On pa jim je rekel, če ne vidim na njegovih rokah rane od žebljev in ne vtaknem prsta v rane od žebljev in ne položim roke v njegovo stran, nikakor ne bom veroval. Čez 8 dni so bili njegovi učenci spet notri in Tomaž z njimi. Jezus je prišel pri zaprtih vratih, stopil mednje in jim rekel, mir vam bodi. Potem je rekel Tomažu, položi svoj prst sem in poglej moje roke, daj svojo roko in jo položi v mojo stran in ne bodi neveren, ampak veren. Tomaž mu je odgovoril in rekel, moj Gospod in moj Bog. Jezus mu je rekel, ker si me videl, veruješ. Blagor tistim, ki niso videli, pa verujejo. Jezus je v pričo svojih učencev storil še veliko drugih znamenj, ki niso zapisana v tej knjigi. Ta pa so zapisana, da bi vi verovali, da je Jezus Mesija, Božji sin, in da bi s tem, da verujete, imeli življenje v njegovem imenu. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Evangelske besede naj zbrišejo naše grehe. Dragi bratje in sestre v Kristusu, danes je nedelja Božjega usmiljenja. Na križnem oltarju v stranski kapeli imamo podobo usmiljenega Jezusa. To je vstali zveličar, iz čigar ran sije luč, sije svetloba, sije prameni, prameni, ki pomenijo to Božjo svetlobo, ki iz Kristusa vstopa v naše življenje. To podobo je Jezus sam razodel redovnici Faustini Kovalski in tako je papež sveti Janez Pavel II. Razglasil za drugo nedeljo po veliki noči, drugo veliko nočno nedeljo, belo nedeljo, za nedeljo Božjega usmiljenja. Božje usmiljenje je temeljno sporočilo evangelija. Vsak kristjan bi moral začutiti to Božje utripajoče usmiljeno srce. Svet je včasih brez sočutja, brez ljubezni, brez usmiljenja. In zato je na zunaj čemern in trd in se drži regljcev in kjerkoli človek tega ne zmore, ga odpustijo, pošljejo, odrine v stran. Bog pa nima škart ljudi. On pa ne gleda na ljudi, ki ne zmorejo, ki grešijo tako, zdaj pa bodite uničeni. Ima rad li vse ljudi? In veličina Božje ljubezni je ravno v usmiljenju. Kako naj Bog pristopi vsakemu človeku? Kako naj ga objame, če ga ima rače njegov stvarnik? Noče njegove pogube, ampak da bi vstal, da bi se spreobrnil, da bi doživel to milost usmiljenja in da bi s pogumom stopil v življenje. Pravijo, da ima vsak svetnik svojo preteklost, ki ni nujno, da je zmeraj bila lepa, ampak se je odpovedal vela v grešnosti, dosegel v kopeli Božjega usmiljene odpuščanje in nadgrajeval k dobremu, in je svetnik zaradi Božjega usmiljenja. Pravijo pa tudi, da ima vsak grešnik priložnost, da postane svetnik. Vsak svetnik ima svojo preteklost in vsak grešnik
ima svojo prihodnost. To pomeni, da vsak človek, ki je karkoli narobe naredil, se lahko zaupa Gospodu. Jezus, vate zaupam, piše na podobah usmiljenega Jezusa. Vate zaupam, tebi se zaupam, tebi smem izreči svojo bedo, svojo grešnost. Tebi lahko to povem, tebi se lahko izročim. Ti nisi pravičnik, ki me boš kaznoval, ti nisi pravičnik, ki me boš zavrgel, ti si usmiljeni, usmiljeni, ljubeči, dobri Gospod. In zato čutim, da ima z menoj potrpljenje, kolika leta že grešim in bi si ne zaslužil, pa vendar le potrpiš z mano. Me razumeš, ko ne zmorem, ko greš dosti krat spovednico, pa vsega ne morem povedati, ko ne morem nekako iz svoje kože, ko mi je težko živeti, pa bi rad, pa ne zmorem. Ne zmorem. Nad mano ne obupaš, mi daš še priložnosti, si z menoj, si potrpežljiv z menoj. In namesto, da bi mi hudo dajal, mi daješ veliko dobrega in v meni prebujaš zaupanje, da kljub temu, da si ne zaslužim, vendar le tvoj blagoslov dobivam. In vem, da me tudi v grehih ne zapustiš. Zato, Jezus, zaupam vate. In zato si upam stopiti pred tebe, razgaliti so svojo grešnost in prositi, Gospod, bodi usmiljen z nami. In taki so tudi ljudje, ki so tebe spoznali. Taki ljudje imajo pogum. Taki ljudje potrpijo z nami. Taki ljudje nas razumejo, če tudi smo nemogoči včasih. Nas razumejo. Taki ljudje imajo zaupanje v nas, če tudi smo jih daj izdali. Taki ljudje se potrudijo, da vzbujejo zaupanje. Taki ljudje nas ne zapustijo, če smo nekaj naredili narobe, nas ne vrže z našega življenja ven. Niso samo ljubni, da bi imeli samo prave prijatelje, ki so super ljudje, ampak si upajo imeti za prijatelje tudi grešnike, tudi take, ki jih nihče ne mara. Nimaj mrtvo srce pravičnika, ki vse, kar je po reglici, ali pa vse, kar je nekak kolik tok vredo, to imamo, ostalo pa beži iz mojega življenja. In ki niso taki, da ne bi videli ran ljudi, vidijo moje rane in se mi približajo. Ne tepejo me zaradi mojih ran in zaradi mojih grehov, ampak bi prihajajo naproti. In to so usmiljeni ljudje. In to so večinoma ljudje, ki so srečali Jezusa, ki so spoznali Jezusa, ki Jezus njihovo življenje tudi sam stopil. Zato vas, dragi bratje in sestre, ob nedelji Božjega usmiljenja vabim, da bi stopili Gospodu naproti, da bi se pustili in zaupali veliko Božje usmiljenje, da bi se pustili objeti usmiljenemu Gospodu, da ne bi ustrajali v grehu, ker ni treba, zato, ker nas Bog osvobaja. In biti osvobojen je za človeka največje veselje, saj s tem nekako čuti v sebi že vstajenje. In zato vas vabim, da ste ljudje vstajenja, da odpuščate in z grešniki blago ravnate in jim svojim zgledom in potrpežljivostjo pomagate na poti spreobrnenja. Pa tudi, da ste sami tisti, ki iščete Božje usmiljenje, ki zaupate v Božje usmiljenje, ki veste, da delate kdaj tudi narobe, ampak da je Božje usmiljenje večje od vsega. Bog ni samo tisti sodnik, ki dobro plačuje in hudo kaznuje. Bog je najprej usmiljeni oče in od tega Gospoda zaupamo.
vsi skupaj izpovejmo vero. Verujemo enega Boga, očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je iz očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen, neustvarjen, enega bistva z očetom in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel, bil v grob položen in tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici očetovi in bo spet prišel v slavi sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih, in v eno sveto katoliško in apostolsko cerkev. Priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnem veku. Bratje in sestre, apostol Tomaž se je srečal z ostalim Kristusom in je veroval. Tudi mi se v obhajanju velikonočnih skrivnosti srečujemo z ostalim Kristusom. Zaupno ga prosimo. Prežari cerkev svojim vstajenjem, da bo luč narodo in znamenje tvoje navzočnosti med nami. Prosimo te, usliši nas. Pomagaj vsem kristjanom, da bodo v življenju razodevali vstajansko veselje in upanje. Prosimo te, usliši nas. Podaril sem trpečim in bolnim tisti mir, ki ga svet ne more dati. Prosimo te, usliši nas. Dvigaj nas v preizkušnjah vere, svojo besedo, blagor vam, ki niste videli, pa ste verovali. Prosimo te, usliši nas. Razveseli vse, ki te iščejo, in umiri vse, ki blodijo sem in tja, zbegan in negotovi. Prosimo te, usliši nas. Prizanesi človeštvu, ki te žali in zavrača tvojo usmiljeno ljubezen, naj ter ne živi po Božjih zapovedih. Prosimo te, usliši nas. Naklanjajo nam potrebnih milosti, da bomo vredno prejemali svete zakramente. Prosimo te, usliši nas. Daj vsem ljudem milost odpuščanja in spreobrnenja. Prosimo te, usliši nas. Jezus, naš Gospod in naš Bog, razsvetli nas, da bomo spoznavali tvojo navzočnost med nami in te zvesto služili zdaj in vekomaj. Amen. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli ta kruh, tebi ga prinašamo sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala vekomaj. Po skrivnosti te vode in tega vina naj bomo deležni Božje narave Kristusa, ki je postal deležen naše človeške narave. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli to vino, tebi ga prinašamo, sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala vekomaj. Spremi nas, Gospod, ponižne in skesane, naj ti ugaja danes naša daritev. Izmi, Gospod, mojo krivdo in očisti me grehov. Molite, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme to našo daritev. Naj sprejme, Gospod, daritev iz tvojih rok, hvala in čast tvojemu imenu,
v blagor tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Gospod naš Bog, sprejmi daritev svojega ljudstva. V krstu si nas prerodil in poklical k veri, naj dosežemo tudi večno življenje po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom, kvišku srca, imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu, spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da tebe, Gospod, vedno slavimo, slovesne pa te hvalimo ta dan, ko je bilo darovano naše velikonočno jagnje Kristus. On je pravo jagnje, ki je odzelo grehe sveta. Svojo smrtjo je uničil našo smrt in nam svojim vstajenjem obnovil življenje. Zato se v velikonočnem veselju raduje v svet, pa tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalnice tvoje slave in mi z njimi kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihajaš v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Dobri Oče, po tvojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, te ponižno prosimo, sprejmi in blagoslovi te svete in čiste darove. Darujemo jih predvsem za tvojo sveto vesoljno cerkev. Po vsem svetu in naklanjaj mir in edinost, jo varuj in vodi. Darujemo jih združeni s tvojim služabnikom, našim papežem Frančiškom, našim nadškofom Alojzijem in vsemi pravovernimi, ki si prizadevajo za katoliško in apostolsko vero. Spomni se, Gospod, naših živih bratov in sester, vseh župljanov, ki ti jih danes posebej priporočamo, in vseh ki smo skupaj zbrani. Njihovo vernost in danost poznaš, zanje ti darujemo. In tudi oni daruje to hvalno daritev zase in za vse svoje, za odrešenje, srečo in blagor. Svoje prošnje in darove prinašajo tebi, večnemu, živemu in pravemu Bogu. V občestvo z vso cerkvijo praznujemo sveto veliko noč, ko je naš Gospod Jezus Kristus stal od mrtvih. Spominjamo se tudi vseh tvojih svetih. Slavimo najprej častitljivo vedno Devico Marijo, mater našega Boga in Gospoda Jezusa Kristusa, njenega moža, svetega Jožefa, svete apostole in mučence, Petra in Pavla, Andreja, Jurija, Ane, Roka in vseh svetnikov. Po njihovem zasluženju in prošnjah nas vedno in povsod varuj in brani. Sprejmi torej, milostno Gospod naš Bog, to daritev svojih služabnikov in se svoje družine. Vodi naše dneve v svojem miru, reši nas večnega pogubljenja in pridruži nas svojim izvoljenim. Blagoslovi in sprejmi, o Bog, to daritev, naj bo duhovna in tebe vredna, da nam postane telo in kri tvojega ljubljenega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Tisti večer pred svojim trpljenjem je vzel Jezus kruh v svoje svete in častitljive roke, se ozrve nebo k tebi, Bogu, svojemu vsemogočnemu očetu, te počastil in zahvalil, kruh razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel svoje svete in častitljive roke tudi ta veličastni kelih, te počastil in zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte
v moj spomin. Skrivnost vere. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Dobri Oče, zato mi, tvoji služabniki in tvoje sveto ljudstvo, obhajamo spomin od rešilnega trpljenja, vstajenja od mrtvih in slavnega v nebohoda Kristusa, tvojega Sina, našega Gospoda. Tvojemu neskončnemu veličastvu darujemo od tvojih darov čisto, sveto in brezmadežno žrtev, sveti kruh večnega življenja in kelih nemenljivega zveličanja. Milostno in dobroto poglej na te darove in jih sprejmi, kakor si sprejel darove svojega služabnika, pravičnega Abela, našega očeta Abrahama, ter sveto in čisto daritev svojega velikega duhovnika Melkizedeka. Vsemogočni Bog, ponižno te prosimo, naj te darove tvoj sveti angel prinese na nebeški oltar pred tvoje Božje veličastvo, da bomo vsi, ki od tega oltarja prejmemo presveto telo in kri tvojega Sina, polni milosti in vsega nebeškega blagoslova. Spomni se, Gospod, tudi naših bratov in sester, ki so odšli pred nami v večno znamenje vere in počivajo v miru. Priporočamo ti vse rajne župljane. Prosimo te, podeli tem in vsem umrlim v Kristusu življenje, luč in mir. Tudi nam, svojim grešnim služabnikom, ki zaupamo tvoje neskončno usmiljene, daj milostno delež, v družbi svojih svetih apostol in mučencev, Janeza, Štefana, Matija, Barnaba, Jurija, Ane, Roka in vseh svetnikov. Spremi nas v njihovo družbo, ne po našem zasluženju, ampak po svojem usmiljenju. Vse to prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po njem ti, o Bog, nenehoma vse te dobrine ustvarjaš in posvečuješ, oživljaš, blagoslavljaš in nam deliš. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomaga, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni trdnega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodu, mir bodi vedno z vami in s tvojim duhom. Ta združitev telesa in krvi našega Gospoda Jezusa Kristusa naj bo sem, ki vam prejeli v večno življenje. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir.
uživanje Tvojega telesa in krvi, Gospod Jezus Kristus, nami ne bo v obsodbo in pogubljenje, marveč nami bo po Tvoji dobroti varstvo in zdravilo za dušo in telo. Glejte, to je jagnje Božje, Jezus, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj. Vse vas povabim k duhovnemu obhajilu. Pa skupaj molimo. K tvojim nogam, o moj Jezus, poklekam in ti darujem kesanje svojega skrušenega srca, ki se ponižuje v svojem niču pred tvojo sveto navzočnostjo. Častim te v zakramentu tvoje ljubezni v sveti Evharistiji. Želim te prijeti v svoje ubogo bivališče, ki ti ga ponuja moje srce. V pričakovanju sreče zakramentalnega obhajila te hočem imeti vsaj v duhu. Pridi k meni, moj Jezus, da bom jaz prišel k tebi. Naj tvoja ljubezen uname vse moje bitje, tako za življenje kot za smrt. Verujem vate. Upam vate, ljubim te. Amen. Gospod je rekel, poglej znamenja žebljev in položi svojo roko v mojo stran in ne bodi neveren, ampak veren. Aleluja. Molimo. Vsemogočni Bog, prosimo te, naj velikonočne skrivnosti, ki smo jih prejeli, trajno ostanejo in deluje v našem življenju. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Sem vam želim lepo nedeljo, nedeljo Božjega usmiljenja in vse na nas spremlja Gospodu blagoslov, evharistični blagoslov.
Naj vas vse blagoslovi, vsemogočni Bog, Oče, in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdete v miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala, aleluja, aleluja.